stres ubija vrednote. In tu je osnovni problem leadershipa. Zakaj vodje, ki so načeloma super ljudje, tako privat, v podjetju reagirajo popolnoma drugače? Ravno zaradi tega pomankanja tega občutka varnosti. Ampak kaj s tem dodatno ustvarjajo? Ta občutek nevarnosti potem krepijo tudi v svoji ekipi. Seveda, in posledično se to spet seveda vrača nazaj, da na koncu nekega dne reče, wow, se s to ekipo si pa ne morem ne začeti, se nihče nič ne zna,